Center. Zadnja navodila sodnika v ringu. Seveda Tilen Toplak je v črnih hlačkah, Ilija Nozadze v svetlih. Poglejmo se podatke, 6 let starejši je Ilija, je pa 5 cm višji Tilen Toplak. Vse je nared za prvo borbo večera. Bomo videli, če bo kaj začetnega otipavanja ali bo sta borca kar tako izstopila na plin. Agresivno začelja Tilen, agresivno. Brez ročne zavore, praktično Ilija vlača. Ilija je zdržal prvi nalet. Aperkat je zadel Tilna. Brezkompromisna borba, odlična. Kolena sicer v glavo niso dovoljena, kaj ne? Ne, kolena v glavo niso dovoljena. Nekako tukaj poskuša Bojan Kosednar umiriti svojega varovanca. Sedaj sta se malce umirila, ne? Ja. Še enkrat zadeva z overhandom Tilen Toplak. Paziti mora na kolena, kajti niso dovoljena, kot sta dejala v glavo. Mislim, da ti... Še enkrat je zadev Tilen. Odlično desnico. Kolena v telo. Kako agresivno je tole borbo začel Tilen Toplak, a poradi Ilija, državi za Tilen, ki je zadev. Kakšna borba, kakšna prva borba. Odlično. Kakšna borba. Težave za Ilijo na hrtu ima Tilna, tega si ne želi. Rear naked choke je zelo blizu. Mora braniti, mora trgati dol roko, tukaj dela napako. Tilen sicer nima drugega kuka, vendar jaz išče body lock. Vse se dogaja na drugi strani kletke, poskušava videti. Ali je roka pod branjo? Ni, zaenkrat ni. Zaenkrat se Ilija dobro brani. Ilija je varen trenutno. Ampak še naprej ima na hrbtu Tilna, ki ima desni kuk, levega nima. Išče, išče levi kuk. Sedaj ga išče, sedaj ga bo obrnil. Ja, sedaj ga poskuša obrniti, ampak zelo čvrst je Ilija. Dobro bazo ima zaenkrat. Vendar se mi zdi, da je ali je roka še... Ne, še ni vzpodaj, ne. Še minuta časa. Navodila za Ilijo naj se ustane. Ampak seveda te vse skupaj bistveno teže narediti kot reči. Ja, malce Tilen je malce previsoko. Zaenkrat zna spolzeti dol. Ampak sedaj mislim, da je blizu. Sedaj mislim, da je blizu. Ja, ja, sedaj je pa roka pod vratom. Ampak je to krenk, to je močan krenk. Sedaj ga pa ima. To je pa ne... Vendar Ilija se ne da, bravo, dobro pravi. Ne, zelo, zelo trdoživ je. Sedaj je padel na stranu. In obramba. Sedaj išče triangle, išče triangle. Mora paziti triangle choke. 20 sekund do konca. Kakšna prva runda, čestitke fanta, bravo. To je na nivoju profesionalne borbe, ne, omenim. To je začetek, ki smo si ga lahko želeli glasno, je tudi občinstvo, slišimo Tilen, Tilen. Wow, konec je prve runde. To je noro, to je noro. To je noro. To je ta začetek, ki smo ga čakali. Ali lahko fanta zdržita v takšnem tempu? Tako je pritekel v kot Ilije Nozadze, a Bojan Kosednar Želva, čakamo, da še pride v kletko kot Tilna Toplaka. Tukaj je glavni trener Negoša Beković. Sedaj morata se oba borca nadihati, kajti takšen tempo zdržati vse tri runde je skoraj da nemogoče. Ne, to odlično, vsaka ima čas. Ta borba je odlična, prva borba. In če je to standard, ki bo postavljen za vse ostale borbe, si lahko manemo roke. Tako je, tako je. To je novišnica. Poglejmo še enkrat. Poglejmo vrhunce, pa celotna prva runda je bila vrhunec. Niso to samo vrhunci. Tukaj je zadel tudi Ilija. Ampak Ilija izjemno, izjemno trdoživ. Izjemno čvrsta oba. Ja, Tilen je mislim, da trikrat zadel čisto na overhand. Ampak Ilija je ostal obranil tudi vse poskuse davljenja Tilna Toplaka. Če moramo točkovati, seveda se strinjava prva runda v korist Tilna. Tako je, apsolutno. Tilen, 10-9. Neka globokih vdihov obeh borcev. Naslednja runda je pred nami, naslednje 3 minute. Spet agresivno, Tilen Toplak.
piše body lock. Sada Ilija obrni, spet koleno u telo Tilna. Dobar aprekat, malce dirty boxinga, strani Tilna Toplaka. Onda Ilija vraća i zadeva, zadeva dvakrat. Sada težave za Tilna. Tilna ne stao težava. Bravo, Fanta. Ali mu bo vzel hrbet tukaj, ne. Dobro skrambl Tilna. Tu mu lahko vzame hrbet, je zelo nevarno. Za Ilijo. Malce se začne tako, kot govori Bojan. Že utrujena. Brnice se mora proti njemu. Brnil se je. Zleči na tla Tilan Ilijo. Lepo. Spet išče položaj, sedaj stiskal bo grajo, stiskal bo udarce in še ponovno išče rir nekaj čovk. Potrebuje hukje, seveda vse skupaj se dogaja ob kotu Tilna Toplaka, tako da lahko sliši navodila svojih trenerjev. Vendar se bo obrnil, obrnil se bo. Ampak išče tajnega. Ilija se ponovno obrnil. Kakšna borba, kakšna borba, res. Seveda, za oba borca to prva borba v karjeri, tako da tudi nekaj tehničnih napak, ampak kar se tiče same zabave, ta borba je odlična. Absolutno, na nekem visokem nivoju je ta prva, gledam tudi sta materska borca, tako da res. Išče se da tudi Kimuro, Tilen, išče Kimuro, išče Kimuro, išče Kimuro, uporabijo bo za sweep, sedaj, pobeg. Vsaj malo, vendar že v full mount. Leon Belli in full mount, velike težave, staj spet v zadnji minuti runde za Ilijo Nozadzeja. Sedaj pa je išče morda, morda, išče body triangle, Tilen Toplak, išče drugi, sedaj malo dva huka. Ground and pound, borca iz Pernice. Sedaj pa je nevarno, zdaj nevarno tudi body triangle ima. Body triangle ima, drugo roko mora rešiti. Seveda je malce teže s temi večjimi rokavicami, ampak poskuša Tilen rešiti svojo levo roko, sedaj jo spravijo ven. Spet nevarno. Tole pa resno. Spet nevarno zadnjih 12 sekund, 10. Ali bo zdržal? Zgleda, da bo. Ilija ima tudi zelo dobro obrambo. Čestitke, Fanta. Tudi druga runda je bila mora, mora. Ampak tudi druga runda v korist Tilna, kaj ne? Tudi, tudi. Obadva ima ta svoje momente, absolutno. Tudi Ilija je na začetku runde zadeval na to, pa ga je predvsem po tem grapplingu, ga je dobil. Vidi se, da Tilen prihaja iz ekipe Ten Planet Jiu Jitsu, tako da... To svojo prednost tudi izkajal v borbi. Na koncu mi njega ruščimo, kako ne izključimo, kaj govori Bojan, da bo skušal malce prisluhniti pomrečenja v borbi. Možete od boksa dve dobre minuti, ne se mi te, štimaj, leva na štima desno, ne je tu njegovo. Spomnil si njegov način, to je pretep, pretep to je ruka. Germanci koordinirano, lahko rečemo trenutno v kotu Tilna Toplaka, kot v kotu Ilija Nozadzeja. Precej izčrpan deluje Ilija, seveda izčrpan tudi Tilen, kaj si slišal, Marko? Tadej, kar sem poblekal na hoje, je to boksaj, boksaj. Delaj z levo, poveži z desno, vidiš, da ti gre, kar je res, ko je Ilija povezal, je tudi zadel. Bomo videli, če bo lahko tudi to komponiral v borbo. Tilen išče desnico, išče desnico. Sedaj se zrešila oba, Tilen je skal aprkat na drugi strani desno kroše in je nozacija. Brca v glavo za del je Tilen. Malce mi vase na obrazu. Ilija malce zmatra. Mislim, da mu pojenjajo noči. Ja, sedaj. Tukaj sedaj tudi ne samo kondicijska priprava, ampak tudi srce se sedaj v teh trenutkih pokaža. Ilija pa že večkrat v tej borbi pokazal, da ima zelo, zelo veliko srce, niti v enem trenutku se ni predal. Dela Ilija mora še z drugo roko zaplavati in tri underhook. Tako koleno v telo v teh trenutkih verjetno Ilija poberja še nekaj dodatne moči. Išče nekako single leg, sedaj Tilen najprej poskušal double leg, ampak ni dobil
položaja, da bi lahko sklenil roke. Če se upazil, veliko krat ste se tako, tako znašla v vsake runde v bistvu. In tukaj ti je zna zelo dobro loviti hrbet. Ima en kuk, ampak seveda malce sedaj v teh delen, lahko rečemo takole, na venicah nagaja kletka, ki ima to platino na svoje pletne hrbe. Vendar ta teža, ki jo mora Ilija nositi, je še, še bolj utrujajoče. Spet ga uspel takole Tilen Toplak sleči na tla. Ponovno ima samo en kuk. Tukaj so tudi navijači. Mislim, da je to... In pa navijači Tilna Toplaka. Tokrat pa je pod vratom. Tokrat je pa je pod vratom. Mislim, da bo kmalo konec. Blizu smo zaključka. Ne vidimo zvarci. Dobro. Ne, ne vrača za dvarci Ilija, pa to je bravo, noro. Bravo, Ilija. Sedaj ima oba kuka Tilen Toplak. Sedaj ima bolje rok. Veliko ima časa, več kot minuto ima časa. Težave težave za Ilijo, to je nek krenk zdaj. Vendar zna braniti. Bravo, Ilija. Zna braniti za amaterskega borca. Zelo veliko znanja v parterju. Marko, to sta verjetna fanta, za katera bomo še bili poslušali. Ja, absolutno. Mene sta me dušila. Nekako je Ilija dejal, da mu moramo danes najti vzdevek, ki bi lahko dejali gruzijski terminator. Bravo. Neuničljiv, neuničljiv nekako. Dobro. In pa na drugi strani perniški orkan, Tilen Toplak. Sedaj je pod vratom ali ne, Vsakič gleda pod vratom, vendar dobro, sedaj, to je pa BJ Penn style. To pa mislim, da je sedaj konec. Mislim, da je sedaj konec. Zakaj ne vidimo? Vendar je dolgo, palec je dolgo. Zadnjih 10. Neverjetno. Kakšna borba, pa to je noro. Zadnjih 5 sekund ne bomo videli zaključka, ampak imamo kandidata za borbo večera. Bravo, fanta, čestitke. Velika aplauz za oba. Velika 9 minut vojna v kletki. Marko, jaz bom odšel narediti intervju z mladovalcem, ti pa kar nadaljuj, povzami malce borbo. Ja, torej, videli smo odlično borbo. Odlična otvoritvena borba. Kaj ne rečemo. Ilija, odlična obramba, vendar moje mnenje je, da je v tej borbi zmagal Tilen. Kot slišite, veliko navdušenje gledalcev za prvo borbo. In prav je tako. Čakamo na razglasitev. Ilija kaže, malce nezadovoljstva v tej borbi, vendar ne sme biti razočaran nad sabo. Ukazal je res veliko srce. Očitno že imamo odločitev. In konec je prve borbe. In zmagovalec po enoglasni sodniški odločitvi je Tilen Toplak! Zmagovalec prve nocojšnje borbe Tilen Toplak. Tilen, čestitke, kakšna borba, vojna v kletki. Ja, zmontran sem ful, ne. Ni se tako steklo po mojih pričakovanjih. Tako sem tebi rekel, ne, ali KO, ali submission, ampak drugič, ne. Začel si zelo agresivno, tekmec je bil izjemno trdoživ, veliko krat si imel položaj, da bi ga lahko zadavil, ampak ni se predal. Ne, res dobro se je brano. Nisem ga mogel nikak zaključiti. Bil si zelo otrujen, ampak koliko ti pomeni ta podpora z tribune, veliko tvojih navijačev tukaj? Hvala, ne, vsem, ki ste prišli danes vsem, gledati tvojo predstavo. Tilen, hvala. Še en aplauz za Tilna Toplaka. No, kakor smo predvidevali, torej zmaga je šla po sodniški odločitvi Tilenu Toplaku. Vendar čestitke obema. To je bila res odlična otvoritvena borba. Tako da sedaj so nas kar malce... Mislim, velika pričakovanja bojo za drugo borbo, ne? Po taki prvi borbi.
Tako da ja. Kaj praviš tudi? Uf, norišnica. Res norišnica. Pohvale obema fantoma. Videli smo, kako izmučen je Tilen po tej borbi, kako ne bi bil. To je bilo zares... ni bilo začetnega otipavanja, za katerega sva sumila, da bi se lahko zgodil.